izjav nikoli, bile so težke besede, nikoli njegovi starši ali pa neko internacionaliziranje nekih narodnosti ni bilo omenjeno, njegova družina nikoli ni bila omenjena, omenjeni pa je bila tokrat in on in ta Šmarna gora in zaradi tega mi je žal, ker to ni bilo prav, ampak to se je kuhalo že ogromno časa in jaz sem imel občutek, ki me ni varal, je ta, da enostavno si on želel sprovocirati mojo reakcijo na začetku prvega dne priprav in enostavno dogajali so se stvari. Jaz nisem hotel reagirati, čeprav sem poslušal vsakodnevna omaloževanja. ne sam jaz in tudi drugi igralci, kar bomo kasneje malce več govoril. Enostavno je to se kuhalo že nekaj časa. Meni je žal, da vsega tega prišlo, kajti to ni interes nikogar, ampak mislim, ampak je nekaj je, da je za Srečkom Katancem dialog nemogoč. To je problem, kadar mu hočeš povedati svoj problem enostavno, ti ga ne moreš, ker te prekine v prvi besedi. In seveda to se je kuhalo in mora vedeti, da se od nas nihče ne prodaja zaradi tega, ker nekdo krade denar, ker bi jaz zdaj lahko govoril direktno osebo, ki bi ne ukradla denar na prestopu Mileta Ačimovića in bi internacionaliziral stvari. Jaz se ne prodajam, da nekdo krade denar. Jaz bi lahko igral v Jugoslovanski ligi in sem igral v Jugoslovanski ligi, bom rekel, bivše Jugoslavije. Naj neha tekmovati z mano in mojimi 32 goli. Naj neha tekmovati z mojo slavo. Naj neha tekmovati z vsemi ostalimi igralci, ker mislim, da so igralci in igralci marsikaj naredili, da on je to, kar danes je. In nihče mu tega noče vzeti. Samo, enostavno, želimo in želim jaz spoštovanje. Zakaj govorimo? Zaradi tega, ker je včeraj prišel do sestanka in jaz sem hotel videti tudi mnenje igralcev. Igralci so najbolj pošteno, kaj je lahko, so včeraj rekli. Da, jaz se reagiral prav nisem, da se s tem ne strinjajo, ampak da se služim več spoštovanja od strani selektora in da je to treba rešiti in da si oni želijo, da jaz ostanem. In mislim, da je njegov jok ravno zaradi tega, ne zaradi tega, ker se je počutil užaljenega, ker tu je bilo par neresnic, ampak zaradi tega, ker so igralci šli do predsednika in so rekli, da je to treba rešiti, da je interes slovenskega nogometa vseh nas, da zdaj, ki imamo možnost, da gremo naprej in da nekaj naredimo, da smo skupaj. In če jaz selektoru za svojim statusom, vsi svoji goli, ne smijem reči, da proti Gani bi si želim in dogovor, da igram 90 minut in da, če smatra, da nisem v formi, naj mi pove in naj igram mire, grem z velikim veseljem na klop, to so bile moje besede, da ni nikakšnega problema, samo naj mi pove, ampak ko sem na igrišču, naj me ne podcenjuje. Naj na klopi, ko prvič zgrešim dve podaji, naj mi ne podomače, rečeno bom prkrat kar podomače, tako kot on govori, ne jebe mater, ker moja mater ni treba, on je ni in je ne bo.